Čebele, mnogi cinijo zaradi opraševanja in zaradi medu. Kenijci, ki živijo v bližini narodnega parka Tsavo, pa so spoznali, da ta drobna bitja odganjajo slone. Organizacija Save the Elephants se je lotila projekta, v okviru katerega so lastniki nekaterih kmetij okoli svojih pridelkov postavili čebelje panje. Gre za idejo, ki kmetom prinaša več različnih koristi, saj zmanjšuje število incidentov med ljudmi in živalmi. Od teh čebel sem zelo odvisna, ko dežuje, imam dober pridelek, kar pomeni, da imam tudi denar za hrano in za šolo. Čebele mi na tej kmetiji torej zelo pomagajo, saj mojim pridelkom zagotavljajo varnost. Denar, ki ga potrebujem, da poravnam šolnino, dobim tudi takrat, ko nabiram med. V Keniji prebivalstvo raste, ljudje pa se na podeželju vse pogosteje srečujejo z divjimi živalmi. Sloni so znani po tem, da radi pojedo in poteptajo pridelke, ki rastejo na poljih. Običajne pregrade jih v preteklosti pogosto niso zaustavile, čebelji panji pa so presenetljivo učinkoviti. Okay, when there are crops inside the farm, where the farm has been fenced with the beehives. Ko je kmetija, na kateri so pridelki, ograjena s čebeljimi panji in se sloni približajo ter jo želijo napasti, se običajno dotaknejo žice, zato se panji stresajo. Čebele pridejo ven in napadajo slona okoli ušest in rilca. Ko sloni prepoznajo zvok in vonj čebel, zbežijo. Strokovnjaki so v nedavno objavljeni študiji spremljali 26 kmetij zaščitenih z ograjami iz čebeljih panjev v dveh vaseh v bližini narodnega parka in analizirali skoraj 4000 primerov, ko so se sloni približali poljem. Podatki so pokazali, da se sloni v času, ko je na poljih največ pridelkov, v kar 86% primerov izognejo ograjam s čebelnjaki. Afriške čebele so strašljive. 6- ali 7-tonski slon ob zvoku afriških čebel ne bi zbežal brez razloga. Mislim, da so ljudje presenečeni, kako so učinkovite. Preseneča jih, da gre za lepo rešitev, ki temelji na naravi. Ne gre za nič mehanskega, tu ni nobene elektrike, dobesedno so samo panji. To je le izkoriščanje interakcij med sloni in čebelami in mislim, da ljudje cenijo tudi ta vidik, da gre za naravno rešitev. Sloni se sicer vse leto prosto gibljajo v parku in zunaj njega, saj na tem področju iščejo partnerje, hrano in vodo, vendar jih lahko v bližino ljudi privabi predvsem obilica kmetijskih pridelkov.